Danes sicer ne bomo dirkali ali pa delali kakšnih obratov na snegu, ampak greva na par sestankov in sva se odločila, da vas vzameva s sabo, da pogledamo, kaj ima kaj zanimivega, ne? Kam gremo najprej? Najprej gremo na Mazda Slovenija, pa da še vidimo, kam je na parkingu. Evo, parking je sicer malo bolj prazen, ampak jaz mislim, da vem, kjero bi imel. Moje ni tukaj. Tako, prvi sestank zaključen. Še take lepe vrečke sva dobila. Mazda Slovenija, pa hvala za vse, kar smo doživeli skupaj 2017. 2018, upamo še kaj več, ne? Ja. Kam pa zdaj? Ford Slovenija. Ne moremo pa mimo tega, da se vsem zahvaliva za podporo oziroma za obisk naše spletne trgovine. Če se prav spomnim, 6000 obiskov že v prvih dveh dneh, kar je za naju kar konkretna številka, sploh na začetku tega. Pa lahko priznava, da naju je bilo na začetku malo strah, se vsem... Še zmeri naju, kar je po moje, kako bo zadeva speljala, ampak in da verjameva, da bo v redu. Lahko pa omenim, da punce kupite svojim fantom, ki še ne darilca. Ali pa fant je puncem, sej... Tisti, ki imate kakšne take, ki imajo rade avtomobile, bojo zihar vesele, kakšnega tazga darila. Če ne drugega, jih pa vsaj zebel ne bo zdaj po zimi. Še neki. Vsi imamo radi popuste, zato so tudi mi dva zrihtala 10% popust. Se pravi, pri nakupu pišite kodo BOZICNIH 10. Tako, in s tem dobite 10% popusta na celoten nakup. Kar se tudi pozna, ne? A si že opazil, da v Ljubljani, če se ti nekam mudi, je vsak semafor rdeč? Je pač boš, da se ti ne mudi, no. Takrat so vsaj zeleni, tako pa še dobro, da se si vzela veliko časa, pa da imava tudi malo prednosti zdale. Ampak nekaj, pač ne se živcirati, ne se živcirati, kaj brez veze, res, nečno pomaha. Kuk še, še malo. To pa ne vidiš vsak dan modrega RS-a na razstavljenega v delavnici. Ste se že kdaj znajdeli v situaciji, ki ste mogli dejansko vse v zadnjem trenutku delati? Kaj mi da imam feeling, da sva skozi v tem. Moja najljubša stvar, ko pridem do Forda, je to, ko imajo noter siguren RS-a. Seveda nisa prišla avto gledati pa testirati, ampak tale je pa must. Pa še tale ima v bistvu... Osnovne sedeže, če lahko temu tako rečemo, ta bolj udobne, ampak po mojem mnenju se te ta prava izbira, zato ker je položaj sedenja potem lahko nižji in boljši. Pa hud spoiler. To pa zmeri. Pa tale barva je prav taka. Ne opaziš ga takoj, kakor tistega modrega. Za naražen se ne strinjava veliko to zadeva glede avto, ampak tele sedeži so res hudi. Pa da nova sam RS-u krivice delala pač... Vse imajo kar veliko izbira avtomobilov tukaj, pa vsi so fajn. Kjer je pa tvoj najljubši? Tiska ima pentljce. No pa da ne boste rekli, da dajo darila samo nama, pri Fordu sva ravno kar dobila še par daril za vse vas, več pa pokaževa pri avtu. Pri Fordu so nama dali par lušnih koledarjev in to z njihovimi ambasadori, se pravi slovenskimi športniki. Kateri so to, boste pa videli tisti, ki boste koledar prejeli. Tako da v bistvu vse, kar morate narediti, je, da subscribate naš YouTube kanal pa pod tale video komentirate, da ste to naredili. In čez par dni bova izžrebala nagrajenca. A boš malo pokazal? Podelimo dva. A, no tako, podelimo kar dva. Ford je ena tistih znamk, ki so v naju verjele že precej na začetku in nama zaupajo še danes, tako da midva sva res vesela in hvaležna. Vsekakor pa se veseliva vseh izzivov, ki bodo v 2018, nekaj so jih že napovedali. Ja, ampak za vas pa ostanejo skrivnost. Naslednja postaja pa Primožova najljubša znamka.
Porsche je Ljubljana, sem denarja, pa nim. No. Ja, ne greva na račun danes. Ne. Ja, ti nisem povedal. Ja, oh. Pa priznam, da tam nisva bila velikrat, tako da se bo vmes verjetno še parkrat zgubila, ko so se že zdaj. Pa sva šla raj kar ven, zato ker enostavno ratiš kar žalosten v pogledu na vse te hude Porsche, a ne? Ja, res. In takole se za naju dan končuje, oziroma Primož gre zdaj na faks, jaz pa malo naokrog z njegovo ibico, tako da se vidimo v naslednjem vlogu.